ugotovitev trdimo tudi, da bo njegov nasprotnik Marjan Šarec, ki je trenutno pri 24,9% glasov. Epicenter. Primerjava N. Drugih kandidatov, 732, kjer pa je tudi vrsti red malce drugačno tej volilni napovedi kot dejansko pri državni volilni komisiji. Skratka, od zdaj naprej se bomo pri rezultatih držali samo državne volilne komisije, ker so ti podatki seveda bistveno bolj zanesljivi. Morda še ena beseda o volilni udeležbi. Zdaj, logično je, da je ogromno razočaranih in mislim, da vsi kot državljani te države ne moremo biti prav nič zadovoljni z trenutnim odstotkom. Ta bo sicer zagotovo presegel 40%, ker to je treba vedeti, bo končni odstotek udeležbe znan šele potem, ko bodo prešteli vse glasovnice. Skratka, ta volilna udeležba bo recimo nekje med 42 in morda celo 45%, vendar dejstvo pa je, da tako nizke volilne udeležbe ob prvem krogu predsedniških volitev v Sloveniji še nikoli nismo imeli. In če se spomnimo recimo volilne udeležbe pred enim tednom v Avstriji, res da na parlamentarnih volitvah, kjer ima volilno pravico, kjer imajo volilno pravico vsi prebivalci oziroma državljani Avstrije od 16 let na vzgor, tam je bila volilna udeležba 80%. In tu je recimo ogromna razlika med Avstrijo in Slovenijo. In če lahko rečem, oprostite za napačno volilno napoved, lahko rečemo, da nas je kot državljane te države lahko tudi kar malo sram, da tako malo ljudi hodi na predsedniške volitve, če tudi v prvem krogu, ki očitno ni odločil. Ja, Igor, omenil si avstrijske, lahko bi dodali primer. Bra.